Ja, torej, kako komentirate delo tožilca, ki je očitno zdaj tudi sodnica ga je že pozvala? Ja, ne bom rekel rom zdaj, da je čist nekvalitetno, ampak sami ste videli, kak način je. Mislim, da je to zguba časa in za nas, in za sodišče, in za vse skrb. Ne? Treba se pač vse pa pripravljati. Žal. Ste se sami videli. Vse drugo nimam komentirati. Hvala. Hvala.